pred mano v parlament, pa sem jih pa jaz dal. Rad bi apeliral na vse državljane, da niste tako nori, da boste dali zdaj glasove vsem tem 25 let starim političnim strankam oziroma vsem tem novim, ki pred volitvami obljubljajo spremembe zakonov glede konoplje, regulacije in tako naprej. Pred 5, 6 leti smo dali zakone noter in da danes politika ni mogla opraviti svojega dela. Tudi v bistvu dobro se zavedate, da od takrat naprej, ko smo naredili tak bum, so nam tudi vzeli referendume in ne moremo odločati v svoji svobodi. Jaz vas lepo prosim, da ne podprete nobene politične stranke, ki ni podprla dejanja, želje ljudske iniciative. Namreč tudi danes gusarji ali pa stranka Mizernega centra ali pa kakšne druge, če hočete, so sicer govorili z nami, ampak ker se z ljudsko iniciativo niso mogli zmeniti, so se med sabo obratili in danes v bistvu politika zahteva regulacijo konoplje, kar je v bistvu nesmisel. Probajte se zavedati, da jetra vam proizvaja fitokanabinoide, s pomočjo katerih se vaše telo samo zdravi. In v bistvu tukaj smo vsi individumi, noben ni isti. Oni hočejo pa to regulirati. Hvala.